o tem, kako so v rock glasbi narejeni verzi in kitice. Mnogo besedila rock glasbe, ne vsa, ampak zelo velik, je takih, da imajo tako kot kanonizirani pesniki 19. stoletja ali pa klasicisti 20. stoletja, da imajo pravilno metično zgradbo in pravilno kitično zgradbo. Kaj to pomeni? Veste, na jamski osmerci, trohejski osmerci, jamski najsterci, take stvari. Kako to? Razloga sta dva, da imajo rockerji, recimo punkerji ali pa Nirvana ali pa itd. Deep Purple, Led Zeppelin, Yardbirds, razloga sta dva. Eden je tehničen, melodičen. Če se melodija v neki pesmi ponavlja, bo tudi besedilo iz kitice v kitico enako. In ker je melodija preprostih ljudskih pesmi, kamor konc koncev lahko rok štejemo, ne, v ljudsko pesem, banalno ljudsko pesem, kjer je ta melodija ponavadi tudi taka silabična, en zlog, en ton, boste dobili tudi urejeno metrično strukturo. Tehnični razlog. Genetični razlog, razvojni razlog, da se da so besedila rock glasbe in knjižne glasbe med seboj enaka, pa je, da imajo vsi skupaj isti izvor. Na koncu referata v zborniku je ta stvar narisana na papir. Pod evropskih kitic, evropske strofike, gre približno tako. Ima dva izvora. Prvi izvor je ljudska glasba, srednjeveška ali pa, torej ne samo srednjeveška, tudi staroveška, pa takrat nas večina evropskih narodov tukaj še ni bilo. Ne? Se pravi, ljudska pesem, cerkvena pesem, latinska, iz obeh teh virov grejo kitične pa verzne forme. Po eni strani v ljudsko cerkveno pesem, v posvetno cerkveno pesem, v posvetno ljudsko pesem, v posvetno ljudsko pesem, v otroški pesmi, iz vseh teh treh pa v knjižno in v rok. Tako ta stvar gre. Tisoč 500 let nazaj, tisoč let nazaj, ljudska cerkvena, istočasno iz ljudske cerkvene, posvetna ljudstva, otroške pesnice in iz vseh teh virov, pardon, iz telih, treh, pa v književno in v rok. Glasbo oziroma besedilo. Ja, povedam en primer. Ene najbolj znanih umarja. Ne, pa še ni vina. Kaj je zoomirano za to? To sem pa pa je zoomirano. Ja. A lot of people's wondering what is the blues. I hear a lot of people saying the blues is the blues, but I'm gonna tell you what the blues is. When you ain't got no money, you got the blues. When you ain't got no money to pay your house rent, you still got the blues. A
people talk about, I don't like no blue, but when you ain't got no money. Ani bila ta. Se imam tole na CD-jih, no? Sem tako vesel, da ne obstaja internet. Pravilni jamski 8 in jamski 6 zložni vers. To je zdaj primer take oblike v rock glasbi. To je primer te oblike v ljudski glasbi. Tole je pravzaprav prevod v sodobno angleščino ene angleške srednjeveške balade, ki je ta osnovni vir te kritične oblike, to je torej prevedeno v sodobno angleščino, ampak naj bi bilo v stari angleščini enako. Tudi bom zdaj na hitro pokazal, če bo kdo kdaj bral član zvodi, pa lahko tam bolj počas gre skozi te reči, kako je to prihajalo do do Black Sabbath. Namreč, kot bi zdaj ta avtorja, Ozzy Osbourne, ki ga gledamo v teh resničnostnih šovih, pa kitarist, ki je glasbo pisal, Tony Iommi, odkot bi ona dva poznala to obliko, to idejo, da sta bila pač to genialna, pa da sta pač navdihnjena od mus, spontano ustvarjala jamske osmerce pa šesterce, ki zato ne verjamete, ker je Ozzy Osbourne satanist, ne tako. Se pravi, on ni mogu, ja, razen, če ga je hudič na vratu. Odkud sta to poznali? Iz ene najbolj znanih angleških cerkvenih himen iz 18. stoletja, da te velika kakovnica bi jaz hitrejš poiskal najbolj znano izvedbo te himne. Pa to bi nam. A jo poznate vsi? To je Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost. Torej, to sta poznala iz cerkve. Dosti verjetno, da sta jo poznala z kakšnih rock pa folk festivalov, kudar je Joan Baez nastopala na Newportu, sigurno, pa še kje druge, to je, da se ta pele skupaj ona pa njena sestra. Zdaj, seveda, če bi hodila v Nemčiji v šolo, bi v nemških cerkvenih pesmih našla takšnele verzne pa kritične strukture. Če bi hodila pri nas v šolo pa v naši, poznate to, kaj se vam zdaj pa spet, ki bi ste kaj slišali, jaz se ceno upam za pet, posnetka pa na YouTube nisem najdel. Ni kdo zapel. Um,
Zdaj, seveda, vidla sta jo v šoli. Torej, klasična pesnica, klasična avtora Kolarič. Pesem starega mornarja. Pri Nemcih ima to obliko pri Getarju, pri Slovencih pri Gregorčiču, pri Prešernu tudi in tako nazaj. A je to pravzaprav bolj individualna poteza teh dveh skladateljev, da sta pač ona dva šla skozi tak šolski sistem in da je pravzaprav na njih tako vplival, niti ne. Pravzaprav je celotna geneza rok glasbe takšna, kot sem zdaj skiciral na primeru ene pesmi. Rock je, najbolj veste, oblika, ki je nastala sredi 50-ih let. Po izvoru je ameriški, to je urbana glasba, to je čist, v principu je to zabava mladine, ki je gor rasla v izobilju po vojni, po drugi vojni. Ampak korenine rock glasbe so pa čist ljudske. Glavni izvori ameriške rock glasbe je ameriška ljudska glasba, country, blues, ok, pa folk, ampak to je zdaj izraz za moderno ljudsko glasbo. Blues, veste, da je glasba ameriških črncev, ki pa so vso svojo glasbeno izobrazbo lahko dobili izključno v cerkvi. Oni nobene druge izobrazbe niso imeli, kamor ga niso smeli. Nobenih nedeljskih šoli so se smo še nikom imeli, ne? V 19. stoletju kamoli, da bi oni imeli kakšne nedeljske šole. Sprav, edina glasbena izobrazba, ki so jo pobrali, je bila cerkvena. Tako da so že oni v svojo glasbo prinesli oblike, ki so jih spoznali v cerkvi. Ta blues je, kot veste, pač nastal na ameriškem jugu 20. 30. leta 20. stoletja in med gospodarsko krizo so se te glasbeniki selili na sever, kjer je bilo več denarja, tam tiste industrijske konce okoli Chicago, Detroita in tako naprej, in kjer so začeli nastopati na malo večjih odrih, bi rekel, ne samo na pragu domače hiše, so brenta po otroci zraven sedeli, ampak so začeli nastopati v kavarnah in tako naprej. So tiste svoje akustične kitare, ki so jih kupili za 5 do 10 dolarjev, priklopili na elektriko. In nastal je pravzaprav en tak električen blues. Ta električen blues je potem počas evolviral v ritem in blues, se pravi iz te ljudske električne glasbe, je nastala malo bolj poskočna, malo bolj na poskok, ne, rekel bi danes, ljudska, bolj poskočen blues. Ritem in blues, ki je bil še vedno čisto črnska glasba. Črnci so jo pel za črno publiko. Najbolj znan izvajalec tazga ritem in bluesa je Chuck Berry. Starejša generacija ga poznajo.